Dobrodošli v oddaji Kako prodati, kupiti in dobro zaslužiti. V tokratni oddaji boste izvedeli, kako ugotoviti, če nam nekdo laže. Izvedeli boste, zakaj bi bilo potrebno nekatere arhitekte poslati v šolo marketinga in prodaje. Izvedeli boste, kakšne napake delajo ženske pri flirtanju. Govorili pa bomo tudi o tem, kako z inovacijo uspeti v tujini. Tokrat imam za vas preprost nasvet, ki ga lahko uporabi čisto vsako podjetje. Čisto vsako podjetje, ki ima stranke. Vsako podjetje, ki ima stranke, se sooča z vprašanji teh strank. In če ima podjetje 100 tisoč ali pa 10 tisoč strank, te stranke večinoma sprašujejo iste stvari. In vsako podjetje lahko z malo dela naredi seznam 10 najpogostejših vprašanj, ki jih stranke sprašujejo. Zdaj, zakaj je pomembno, da ta seznam imamo in kako lahko ta seznam uporabimo? Prvič, ko enkrat imamo ta seznam, potem napišemo odgovore na najpogostejša vprašanja in te odgovore razdelimo vsem svojim prodajalcem in vsem osebju v podjetju, tako da vsi enotno odgovarjamo. Drugič, ko imamo enkrat vprašanja zapisana, porabimo manj časa, če recimo po elektronski pošti nekomu odgovarjamo, ker so vprašanja na nek način že napol pripravljena. In tretja zelo pomembna zadeva je, ko enkrat zapišemo najpogostejša vprašanja strank, se tudi veliko naučimo o svojem poslu, ugotovimo recimo, katere informacije na spletni strani manjkajo. Ne vem, če ste opazili, ampak mnoga podjetja imajo celo na spletnih straneh rubriko Pogosta vprašanja in ta rubrika je ena najbolj pogosto klikanih, ker ljudje zanima, kaj so drugi pred mano vprašali, verjetno iste stvari mene zanimajo. Zdaj pa še en dodatek. Podjetjem se splača narediti tudi 10 vprašanj, ki bi si jih pa stranke morale postavljati. Zato, ker stranke mogoče sprašujejo ene zadeve, ampak če bi se res želele stranke same sebi pomagati, bi si morale pa postaviti še kakšno drugo vprašanje. In lahko imamo te dve rubrike in v obeh rubrikah tudi izobrazimo svoje prodajalce in potem bodo bolj uspešni v prodaji, odgovarjali bodo enotno, stranke pa bodo imele vedno na voljo pravilne informacije. Torej, če še nimate, sproti si zapisujte vprašanja stranke in ugotovili boste zelo kratkem času, da praktično vse stranke, če boste imeli 10 najpogostejših vprašanj in odgovorov, boste imeli odgovore na 90% vprašanj, ki jih postavljajo vaše stranke. Z mano je danes Edvard Kadič. Edvard, dobrodošel. Hvala lepa za povabilo. Danes se bova pogovarjala o govorici telesa, verbalnem, neverbalnem komuniciranju. Kako se ljudje v resnici sporazumevamo? Ja, ljudje se sporazumevamo v resnici na dva načina. Ne? Zdaj, eno je verbalno in ta del je v resnici manjši del. Ne? Drug del je pa neverbalni del, katerega pa v glavnini tvorita nekak ta govorica telesa in sam zvok, to pomeni jakost, moč in tako naprej. To se pravi jakost, barva, glasu in tako naprej. Ne? Ti si napisal knjigo o govorici telesa, torej, a se da res ugotoviti, ne? Samo če gledaš nekoga, kaj misli, a se da mogoče ugotoviti, a laže ali ne laže, kakšne volje je, se pravi, kaj lahko ljudje ugotovimo, če samo gledamo, opazujemo nekoga? No, z govorico telesa mi v resnici opazujemo, ali pa preko govorice telesa mi v resnici opazujemo to čustveno, emocionalno ozadje. Ne? To pomeni, ali nam je oseba naklonjena, ali nam ni naklonjena, ali zdaj, ali laže ali ne laže, tukaj bi bilo potreba postaviti stvari mogoče mečken šir, ne? Ker je tisti, ki, bom rekel tako, nenačrtno lažejo, ne? Te stvari se da relativno hitro ugotoviti. Ne? Bom rekel, profesionalni ali pa tako namerni lažnjivci, ne? Te so pa mečkom bolj kompleksna zgodba. Torej, otroka dokaj hitro dobimo na laži. Od začetka. Razloži to, od začetka, kaj ja, to pomeni? To se pravi, pač mečkanega otroka, ne, relativno hitro dobimo na laži, potem se pa otrok pač nauči lagati, ne. In vsi se mi naučimo na nek način lagati, recimo obraz običajno, pač ljudje največ opazujemo, ne, in obraz je v resnici sicer izražen največ, je pa nekak najmanj verodostojen del
Saj tako za tako splošno opazovanje. Ne? Prav zaradi tega vpliva, ne, ker se kot otroci relativno hitro naučimo lagati, recimo en tak konkreten primer je, ali pa veliki mit, a ne? Da tisti, ki lažejo, da hitro umaknejo pogled. A ne? To v resnici ni res. A ne? Kot otrok se zelo hitro naučiš, a ne? Da če boš prehitro umaknil pogled, pač bo mama ali pa oče boste vedla, da si se zlagal. Ne? To se pravi, da vzdržuješ pogled čim dlje časa, vsaj toliko časa, da napad mine, ne? Če bi se pohecal. Za koga je v glavnem knjiga napisana? Za poslovne, že za starše, za ne, komu koristijo informacije o govorici telesa? Ja, no, knjiga je sestavljena nekak iz treh delov. Prvi del govori o govorici telesa, drugi del govori o karizmi in tretji del je nekak nadgradna, nekak spoj vsega tega. Ne, in zdaj najprej gre tukaj mogoče za ta poslovni del je mogoče bolj v spredju. Ne. Drugi del pa je, a ne, da je moja nekak ideja, s katero sem se lotil knjige, je ljudem nekak razložiti logiko, ki vlada v ozadju, ne, in kot je enkrat ta logika, če smem reči po domače, potegne, ne, jo je zelo enostavno aplicirati na različna področja. Ne, zato je tudi vključeno recimo flirtanje v knjige, a ne, potem bom rekel samo obnašanje na javnih dogodkih, potem je recimo en tak utrink, zakaj se na javnem dogodku, recimo na kakšnem banketu postavi zdrave hrane, ki dobro diši. In tako naprej, ne? Zato da... Dobro, dejva biti malo praktično. Okay. Ne? Recimo, jaz sem opazil, da nogometaši pa psi radi skačejo v določenih primerih. Razložiš malo to? Ja, zdaj to skakanje, ne, gre v resnici za en tak poskus telesa. To otroci tudi, no. Ja, gre za poskus telesa premagati to gravitacijo, tisto, kar nas tlači dol. Ne. To pomeni, da naravno začnemo skakati in se širt, takrat, ko smo veseli, ne, ko smo zadovoljni. Ko damo gol, ja. Ko otrok vidi mamico ali pa očka in priteče k njemu, ne, in skače od veselja. Tako da, in to razpoznamo ljudje, ta ja, način. Ja, kaj ja. Pa recimo prideš v pisarno, ne, šefu, in šefa takole vide za pisarno? No, kaj bi ti naredil v takem primeru? Ja, najprej, ker je treba ugotoviti to, da se ta oseba počuti zelo samozavestno v svojem položaju. To samo zgodbo doda. A ne? Tukaj bi lahko celo rekel, da je nekoliko napihnena. Ne? Tako je. Potem seveda druga stvar je pa, da pri govorici telesa je izjemno pomembno, da se držimo treh pravil. Ne? In sicer to, da vedno presojamo zgodbo znotraj konteksta. Mi ne vemo, zakaj, recimo, ko si me vprašal, ne, kaj storiti, jaz ne vem, v kakšnem kontekstu sem jaz vstopil. Ne? Zdaj, če je šla prodaja dobro, potem je to super, ne? Potem bom jaz verjetno kmalu zavzel podoben položaj istega ne, ker sem pri šefu v pisarni. Ne? Če pa prodaja ni šla dobro, potem je pa to druga stvar. Ne? Potem je pa... Morda zadnji razgovor. Ja, celo ta možnost. Ne? To se pravi, prvo pravilo je seveda kontekst. Ne? Moramo se nekako izogibati pri govorici telesa tega klovnovskega načina. Ne? Kaj pa pomeni tale gib? Kaj pa pomeni tale gib? Če se pod nosem pobrišem, ja, ne? Lahko to, da me srbi, lahko pa da lažem. Ne? Lahko pa vroče, pa poskušaš pot odstraniti in tako naprej. Ne? Druga stvar je ta cela slika. Ne? Da je treba gledati celotno telo. A ne? To, da je nekdo prekrižal roke na prsih, pomeni lahko marsikaj, ampak če nimamo mi vpogleda v noge, a ne? Je tukaj nam del zgodbe manjka. Ne? In tretje pravilo je pa seveda iskati te odmike, ne? Te kak konflikte, neke nenaravne situacije znotraj predvidenega poteka razvoja dogodkov. In ko to vse skupaj združimo, ta tri pravila smo nekako na varni strani, da znamo lahko kaj resno povedati o tem, kako bi rekel, emocionalnem ozadju sogovorca, katerega presojamo potem naprej skozi vsebino besed. Če imaš sodelavko nasproti v pisarni in se tako rada igra z lasmi pa z nakitom, kaj ti hoče povedati? Ok, zdaj, če umikala se z vratu, ne, in nekako išče ta pogled, razkriva vrat, nekako nakazuje uhane, a ne, to se pravi, usmerja naš pogled, potem gre zelo verjetno za izkazovanje naklonjenosti, bom rekel tako, lahko je bežno flirtanje, a ne, ali pa preverjanje, dekleta rada pač testirajo moške in jih kvalificirajo v okolici, a ne, da vidijo, če gre za pravega ali ne. A ne. Na drugi strani pa seveda, če pa ne gre za odstranjevanje las, temveč za potege las in tako naprej, gre pa lahko tudi za tesnobo, oziroma za, bom rekel, razmišljanje, to, kar zdaj delaš, recimo, je za en tak klasični ventilator, a ne, kjer se poskušamo prideti do zraka, poskušamo sprostiti notranjo napetost, poskušamo raztegniti ovratnik, zato da
zato da, bom rekel, lažje zadihamo, dobesedno, da lažje zadihamo. Ne? Prej si off the record ne govoril o nekih napakah oziroma ki jih lahko ženske pri flirtanju naredijo. Lahko mogoče to poveš ali je treba knjigo prebrati? Lahko vsaj eno. Ne? Tako, ja. In sicer ena od pogostejših napak, ali pa celo mogoče najpogostejša napaka, ki jo dekleta počnejo, je to, da se preveč smejajo. Ne? To se sliši paradoksalno, ne? Ker nas od majhnega učijo, da se treba veliko smejati. Vendar morajo dekleta, za razliko od moških, se naučiti v življenju opraviti z različnimi vrstami bedakov na način, ki je mečken drugačen od moških. Ne? Moški imamo na razpolago silo, ženske pa nimajo običajno sile na razpolago, kar pomeni, da morajo to izpeljati na takšen način, da so stvari čim bolj blage in zato porabljajo na smeh. In kaj se zgodi pri flirtanju, je to, da se fant trudi na vse možne načine, pač naredi vtis in tako naprej in ona se smeje in v ozadju poteka pa mentalni proces, ker češ, ja, a bo že nehal, ne? kaj pa ta počne in tako naprej. Moški pa za razliko pač, od njega, ne, iz njenega nasmeha, zaključuje, kako je uspešen, kako dober vtis dela na njo, ne, in kako se bo stvar v redu razvila, ko pa želi narediti korak naprej, se pa stvari zapletajo in pridemo v položaj, ko rečemo, ženske pa res težko razumeti. Še eno zadevo sem se spomnil, v vseh ameriških filmih gledamo policaje, kako hodijo. Ne? Običajno imajo tudi roke v bokih, naredijo se veliki, a je res, da jih celo učijo hoditi na ta način? Ja. Zdaj tako, ne? To je položaj, ki se pač v literaturi ga imenujemo akimbo. A ne? Gre za en tak položaj, s katerim pač seveda izražamo avtoriteto. Ne? To se pravi, ko se dlani zataknejo za boke, a ne? Recimo to je tole zdaj sedeči akimbo, a ne? Stoječi je pač temu pač podoben. Noge so razmaknene, da so trdna tla pod nogami, bi dobesedno rekli. Ja, dejansko se policaje in ostale, seveda recimo carinike in ostale ljudi, ki morajo izražati avtoriteto, se jih uči. Uči se jih pa preprosto zato, ker niso vsi po naravi, mogoče za odtenk bolj, kako bi rekel, agresivni, navajeni izražati to avtoriteto in pač potem mi kot državljani pa je le naj bi prepoznali to avtoriteto. Še zadnja zadeva, na knjigi imaš na naslovnici noge, sicer ženske noge, ampak dej nekaj o nogah povej. Mogoče nam je zdaj kakšna skrivnost, zakaj so noge zelo pomembna zadeva pri neverbalnem komuniciranju, kako lahko uporabimo, kakšno finto glede nog. Ja, no noge veljajo za najbolj verodostojen del telesa, ko beremo seveda govorico telesa. Velja en tako nenapisano pravilo, ne, dlje od možganov, manj pod nadzorom, kar pomeni, da bliže pridemo možganom, bolj so stvari pod nadzorom in ko sva prej govorila o otroku, a ne, se otrok zelo hitro, se mi vsi kot otroci naučimo lagati z obrazom, z nogami pa se v resnici ne učimo tega. Ne? Še največ na tem področju naredijo dekleta, ker se mora učiti sedeti s krili in tako naprej. No, ampak pridemo pač do tega, da ko opazujemo noge, bomo zelo hitro ugotovili že nadaleč, bomo ugotovili, komu je prijetno in komu ne. Noge se avtomatično postavijo proti vratom, avtomatično se postavijo proti izhodu pri človeku, ki želi odideti iz razgovora, recimo. Ne? To je posebno primerno za kakšne sprejeme, koktajl partije, ker vidiš, če so noge usmerjene proti sogovorcu, želi tako, se pogovarjati tako, s tabo, tako. Sicer želi oditi. Tako. Zdaj tukaj, ja, v večini primerov ja. Ne? Na drugi strani pa je seveda treba tudi tukaj spremljati tako imenovano zrcaljenje, a ne? Kjer se noge sogovorca postavijo v obratni položaj naših nog, a ne? Takrat gre pa običajno za najvišjo možno nekako obliko medsebojnega dobrega počutja, dobrega razpoloženja med sogovorcama, tako da... Edvard, hvala, moje noge so proti shodu obrnjene. Hvala, ker si prišel v studio in nam povedal par skrivnosti govorice telesa. Hvala lepa še enkrat za povabilo. Večina slovenskih podjetij ima svojo spletno stran, celo več spletnih strani in mnogi slovenski podjetniki se lahko pohvalijo z velikim obiskom na spletnih straneh. Ampak težava je v tem, ker mnogi od teh ne vedo, kdo jih je v resnici obiskal oziroma nimajo podatke obiskovalcih spletne strani. To je pa približno tako, kot če imamo trgovino, pa ne vemo, kdo pride k nam v trgovino na obisk, kdo pri nas kaj kupi. In zdaj se bomo pogledali
na primeru treh slovenskih turističnih agencij, kaj moramo narediti na spletni strani, če želimo, da nam kupec pusti svoje podatke oziroma potencialna stranka, da dobimo vsaj elektronski naslov, ker če dobimo elektronski naslov stranke, potem lahko s to stranko tudi v bodoče komuniciramo. No, pogremo recimo prvi primer. Tukaj nam poskušajo na tej spletni strani vzeti naš elektronski naslov na ta način, da nam ponudijo brezplačni katalog. Svetujejo nam tudi na info elektronski pošti. Mislim, da imamo pa od spodaj tudi brezplačne e-novice in se lahko prijavimo na te brezplačne novice. Tukaj imamo recimo spletni klub, vaš naslov elektronske pošte in je to spet en dodatni motiv za to, da se upiše elektronski naslov. Ali pa v tej turistični agenciji je enostavno prijava na e-novice. Torej načinov, kako lahko nekoga pripravimo do tega, da nam pusti svoj elektronski naslov je več, najbolje se deluje neke vrste podkupnina. Podkupnina v narekovajih. To ne pomeni, da moramo nekaj podariti fizičnega, ampak lahko rečemo, recimo, če prodajamo toplotne črpalke, rečemo 7 nasvetov za pravilno izbiro toplotne črpalke. Ali pa, če prodajamo kaj za nosečnice, napišemo e-knjigo. Naslov e-knjige je največjih 11 napak, ki jih lahko nosečnice naredijo v prvih 6 mesecih nosečnosti. In ne bo nosečnice, ki bo prišla na to spletno stran, ki ne bo pustila svojega elektronskega naslova, da ji pošljemo brezplačno knjigo. Potem pa, ko enkrat imamo bazo podatkov, se pravi bazo elektronskih naslovov strank, lahko z njimi tudi v bodoče komuniciramo. In kar naenkrat je celoten posel vreden veliko več. Podobno kot recimo v klasični trgovini. Če trgovci ne vedo, kdo prihaja k njim, je ta trgovina manj vredna, kot pa če so recimo kupci, člani kluba, imajo kartice, zbirajo točke, zbirajo nalepke, ker potem s temi kupci lahko dodatno komuniciramo in tudi zvestoba kupcev je večja, zato ker imajo dodaten motiv, da še kdaj pridejo v trgovino. Torej, dragi podjetniki, ki to gledate, poglejte svojo spletno stran in če na spletni strani ne poskušate vsaj na dva načina priti do elektronskih naslovov vaših obiskovalcev, potem delate napako in to napako čim prej popravite. Velika večina podjetij si želi rasti, želijo prodati več in tradicionalno so imela podjetja na voljo dva načina. Prvi način je ta, da vložiš veliko denarja v oglaševanje in tvoj izdelek ali storitev postane znan v Sloveniji ali po celem svetu. Zadnje čase samo oglaševanje ne deluje več tako dobro, zato ker medijev je zelo veliko. Ljudje smo se pa tudi naučili filtrirati oglase in je potrebno veliko več denarja za isti učinek kot včasih. Podobna drug način je pa so inovacije, raziskave in razvoj, investicije v raziskave in razvoj. To še vedno dobro deluje, ampak tudi ta postopek je zelo drag. Danes vam predstavljam knjigo Seta Godena. On je znan ameriški avtor, napisal več knjig. Mogoče še najbolj znana je njegova knjiga Purple Cow. V tej knjigi pa govori o tem, kako narediti v svojem podjetju Purple Cow oziroma vijolično kravo. Kaj želi s tem avtor povedati? Želi povedati, da poleg možnosti A, kot je investicija v medije, in možnosti B, investicija v raziskave, obstaja še tretja možnost, ki pa je blizu tudi slovenskim podjetnikom. Torej, avtor pravi, da moramo narediti nekaj, zaradi česar je naše podjetje drugačno, naš izdelek drugačen, nekaj, zaradi česar bodo kupci ali pa potencialni kupci govorili o našem izdelku. Včasih je to neka malenkost, se pravi, potruditi se moramo in izstopati. Oni pravijo, izdelek morate narediti remarkable. Se pravi, narediti morate nekaj, da bodo ljudje tako drugače želeli povedati o vašem izdelku še vašemu prijatelju, znancu, sorodniku. To sicer ni lahko, ampak kadar naredite, pa ne stane veliko. In tukaj je mogoče 50, 60, kaj sem 100 receptov in primerov, kjer avtor pokaže, kako so to lahko naredila manjša ali pa večja podjetja. Včasih kakšna, bomo rekli, neumnost odloča, recimo. Ne? Če rečemo, ne vem, kaj si mislite o italijanskih policajih oziroma carinikih, kaj boste vsi rekli? Ja, so pa malo drugače oblečene kot uniformirani policaji ali pa cariniki v drugih evropskih državah. Vete, malenko so v uniformi. Jaz se spomnim samo enega primera ameriškega hotela,
ki je bil na Floriji eden od hotelov, ampak oni so uvedli mimohod RAC in v tistem hotelu dvakrat na dan, kot mare mogoče, ki v Angliji mimohod ali pa straža se pojavi v kakšnih gradovih, ne, tam dvakrat na dan grejo RAC-e mimo recepcije. In zaradi te neumnosti so prišli v časopise, v revije, na njih so, oni so poročali na televiziji in tako naprej. Se pravi, nadil so eno mini stvar, zaradi tega so izstopili iz povprečja. Torej, ta knjiga je en priročnih primerov, kjer lahko vsak dobi kakšno idejo, kako iz svojega podjetja narediti nekaj več, kaj narediti, da bodo kupci govorili o vašem izdelku, o vašem podjetju, ker dan danes ne zmagajo tisti, ki imajo boljši izdelek, boljšo storitev, to seveda pomaga, to je nujen pogoj, ampak potrebno je še nekaj narediti, da bomo to prodali, da se bo govorilo o nas, da nas bodo opazili, torej svojega podjetja, svojega izdelka morate narediti vijolično kravo. Prodajo v katerem koli poslu lahko povečamo samo na tri načine. Pridobimo lahko več strank. Strankam, ki pridejo v našo trgovino ali kot vidite za mano v kinematografe, lahko poskušamo vzeti kakšen evro več, tako da jim ponudimo več storitev ali izdelkov. In še ena stvar, ki lahko dosežemo je, povečamo frekvenco nakupov v naši trgovini. Zdaj pa poglejmo si primer, ki je za nami, kinodvorane. V Ljubljani imamo tudi en velik kolosej in zanimiva zgodbica, ko so odprli ta kolosej, smo ljudje seveda, vsi smo šli gledati filme, ampak po vsaki predstavi so nas stranke vrgli direktno na cesto. Kaj želim povedati? Izhod iz kinodvorane bil na ulico, na mesto, da bi bil izhod nazaj skozi dvorane, mimo trgovin, mimo gostinskih lokalov. Ena malenkost, na katero očitno arhitekti v tistem trenutku niso pazili. Jaz v Novem mestu še nisem bil v kino, ampak predstavljam si, da tukaj po končani predstavi odidete skozi ista vrata nazaj in se zopet sprehodite mimo lokalov, mimo trgovinic, ker na ta način podjetje lahko doseže, da zapravimo več. In če nekdo gleda kino predstavo, mi pa ga pošljemo direktno na ulico, se na nek način odrekamo možnim prihodkom, ki jih te ljudje bi porabili pri nas. Ker po kino predstavi, kaj naredimo? Če smo s punco, peljemo še eno pijačo in veliko boljše je, da to naredimo v samem objektu, kot nekje druge. Torej, v poslu včasih odločajo malenkosti, poslu je nekaj podobnega kot proizvodna, če tako pogledate. Ne? Predstavljati si moramo, od kje kupci pridejo, kaj kupci naredijo, ko so pri nas in kako kupci odidejo. In mi moramo narediti vse, da jih zadržimo čim dlje časa, ali na naši spletni strani, če je to na internetu, ali pa v naši klasični trgovini. In dizajn tega procesa mora biti vnaprej predviden. Torej, pogledati moramo, kaj lahko kupcu naredimo pred, med in po tem, ko je v našem poslu. In če tako malo pomislite, trgovine, kako so narejene. Ne? Kruh in mleko sta na dveh ločenih položajih, to ravno zaradi tega, da se čim dlje časa sprehajamo skozi trgovino, skozi labirint. Ker trgovci, sprednji trgovci so ugotovili, da daljši, ko je sprehod, več bomo porabili. Dragi podjetniki, ki to gledate, pomislite, torej, kakšen je vaš proces, kako obdelujete vaše stranke, kaj naredite, preden kupijo pri vas, ko so enkrat pri vas, ali jim ponudite kaj dodatnega, dodatno storitev, dodatne izdelke in kaj naredite za to, da se k vam pogosto vračajo, da pridejo k vam in ne k konkurenci. Gledalka Tanja sprašuje, takole pravi, imamo odličen izdelek, pravzaprav inovacijo in zanimajo, kako se lotiti prodora na tuj trg. Tanja, čestitam za inovacijo, za dober izdelek. Zdaj pa, kako se lotiti prodora na tuj trg, vprašanje je dokaj široko in veste, kaj specialisti, eksperti rečemo, če nas nekdo nekaj vpraša, pa ne vemo odgovora, rečemo odvisno. No in zdaj, seveda, odgovor na vaše vprašanje je odvisno od okoliščin, ampak tako, moj odgovor bi bil naslednji. Najprej poskušajte seveda zadevo, če je primerna, prodati v Sloveniji, zato ker, ko boste imeli dokaze, da se izdelek tudi dobro prodaja, in dokazi so samo prodajne številke. Torej, dokazi niso ankete, dokazi niso razgovori s potencialnimi strankami, ker ljudje pravilno
odgovarjamo na ankete oziroma pravilno glasujemo samo takrat, kadar glasujemo z denarnicami. Ne? Kadar vi res ponudite izdelek na trgu in če so kupci, potem veste, da ste na pravi poti. In tudi lažje boste našli partnerje v tujini, če, ko vas vprašajo, koliko ste pa teh izdelkov prodali, rečete toliko in toliko tisoč ali več sto, odvisno od panoge, ampak da ne začnete razgovora o ideji, o patentu, o inovaciji. Moje opažanje je, da mnogi slovenski podjetniki zelo veliko časa in denarja porabijo za to, da razvijajo izdelek, da vzpostavijo proizvodnjo, da naredijo dober dizajn, potem pa nekaj malo časa in denarja ostane za prodajo tega izdelka. Torej poskušajte mogoče ne čisto obratno pot, ker da izdelek že imate, ampak poskušajte narediti vse, kar znate, da bi ta izdelek prodali v Sloveniji in bližnji okolici, potem boste pa polni samozavesti, ker boste vedeli, da pri nas ta zadeva gre, lahko tudi vstopili na trge in, kot sem že rekel, lažje boste našli partnerje, morda tudi soinvestitorje, ker soinvestitorje, investitorje, ljudje z denarjem, nikoli ne zanima vaše mnenje o izdelku ali pa kakšna huda inovacija je, to zanimajo jo samo številke. In če vi rečete, poglejte, v tej mali Sloveniji, ki ima 2 milijona prebivalcev, smo mi prodali toliko in toliko, torej bomo na Poljskem ali pa v Franciji ali pa na celem svetu lahko prodali z vašo pomočjo toliko več, ste za partnerstvo ali niste. Na ta način boste dosegli veliko več. Torej, gospa Tanja, veliko sreče in javite se še, kaj, kako je bilo za to vašo inovacijo z vašim izdelkom. Vam je bila današnja oddaja všeč? Prepričan sem, da ste izvedeli kar nekaj novega. Če želite, lahko ponovite oddaje, pogledate na www.vaskanal.com. Hvala in nasvidenje. Thank you.